Matej, serija Skrito v raju ni prva serija takšnega tipa zate, videli smo te že v najinih mostovih. Povej, zakaj so te serije tako priljubljene med gledalci? Zakaj misliš, kaj je čar teh serij? Ja, čar teh serij je, da so dnevne in dnevni formati so vedno najbolj gledani. Lih zaradi tega, ker si ti vsak večer pred gledalci v njihovi dnevni sobi in se gledalci navežejo na zgodbo, na like, na pripetljaje, ki se zgodijo v teh serijah in nekako se tako priklenejo, da morajo gledati. In tako bo tudi pri tej seriji zihar in bo všeč, ker če ne drugega se dogaja na morju in vsi imamo radi morja, ni res. Večino imamo vsi radi morja, res je, morje, poletje, to. Ta vibe, a ne? Ja. A, povej, a mi lahko na hitro opišeš serijo Skrito v raju? Vidimo, da smo tukaj v kempu, smo na morju, se imate fino. Kaj pa je ta rdeča nit? Rdeča nit serije je nekako razpeta med Ljubljano in obalo, morjem. Kempu Paradizo se dogaja večina serije. Zasnova serije je taka, da jaz pridem svojim dedkom v kemp, ker bi naj skrbel zanga po operaciji kolka. Pridemo na tole parcelo, ki je naša že kar desetletja. Jaz pridem po 10 ali 13 letih sem in tukaj se zaljubim. To je nekako izhodišče. Aha, kdo pa je tvoj lik, koga igraš? Igram pa Marka Steinerja, študenta medicine, ki nekako prihaja iz bogate zdravniške družine. Nekak je Mark zelo tak melanholičen, nima kaj dost prijateljev. Včasih celo ciničen in zaradi tega mogoče izpade, kako bi rekel, vzvišen. Ampak v bistvu je pa vse to sam neka fasada, za katero pa skriva svojo travmatično izkušnjo iz preteklosti. Spremljamo tudi to primerjavo ljudi v kempu, ki se potem srečajo v neki svoji sredini, recimo v Ljubljani? Ja, ja, ja. Nekako je tako razpeto, da sem kot lik malo tukaj, potem grem v Ljubljano, potem spet na morju. Ampak kot pravim, moja zgodba se večinoma dogaja na morju. Kaj je tebi predstavljal največji izziv med snemanjem te serije? Oziroma tega lika, kaj je bil zate največji izziv? Mogoče, zdaj ne smem sicer preveč razkriti, ampak prej sem že omenil, da ima ta lik določeno travmo, ki jo je doživel. Tako da veliko sem se ukvarjal s tem, kako je Marka ta travma nekako determinirala, kaj je pustila v njem in kaj v bistvu mora vse požreti pa prikriti, da lahko normalno živi. Kakšne občutke bo serija vzbudila v gledalcih? Ma ful ene nostalgije, zaradi tega, ker se mi zdi, da je kar veliko Slovencev pavšalistov in se bodo lahko ful povezali s tem, ker to je na nek način neka komuna pa neka skupnost, ki se vzpostavi v kempu in se tkajo različni odnosi, od ljubezenskih pa do nekih peripetij, fulši. Tako, se mi zdi, da je dost slovenska, veliko ljudi se bo lahko videli v njej. Velik plus pa je seveda morje, ki pa vedno pritegne, no. Nas tukaj na snemanju, ker res uživamo, kot lahko vidiš na tem lesetu, tako prijetno pihlja, da nam prav nič ni vroče. Gledalci pa bodo lahko videli, no, te idilične kadre, ker jaz sem šel že malo montažo gledati in res določeni kadri izgledajo taki, kada smo na Maldivih, no. Ja. Super, super, pa ko mi čakamo. Ja, res bo raj, no. Res bo raj. Ja. No, super, važno, da ne boste preveč skriti. Kaj je skrito, pa še ne smijo povedati, ne. Ok, evo, to je to. Hvala lepa. Evo.